Ja, hvala lepa za besedo, hvala tudi za to pobudo. Vsaka pobuda, ki kliče pri delovanju, je dobrodošla. Še posebej, če je mišljena iskreno in še posebej, če naleti na posluh. Tukaj bo v začetku rečeno, da je eden od razlogov za to, da je Slovenija danes tam, kjer je, v tem, da je bilo v tem mandatu premalo sodelovanja in da je bilo preveč izključevanja. Tega bilo res veliko, ne, vendar pa to ni značilno samo tega mandata. Tudi večina teh minulih 20 let razvoja samostojne Slovenije je zaznamovana s takšnim izključevanjem. In to je neka politika, ki je Slovenijo vodila stran od vrednot, na podlagi katerih je nastala. Ker ste uporabili v tem vodilu za današnje srečanje besedi slovenska pomlad, potem morda nekaj besed o tem, kaj jaz mislim, da slovenska pomlad je. Slovenska pomlad je po mojem mnenju vse tisto, kar je omogočilo, da se Slovenija demokratizira in osamosvoji. Je zelo širok pojem in zelo veliko ljudi se je prepoznalo v tej barvi političnega programa in Demos, ki je to večina možnosti, če je bil zelo široka koalicija. Takrat, ko se Slovenija osamosvajala, so nastale tudi neke središnje vrednote Slovenije, ali pa so se dodatno utrdile. In vedno, kadar tisti, ki upravlja z državo, delo nasprotju s temi vrednotami in država zaide v krizo. Danes je v tej krizi. In zaradi tega ni odveč, oziroma je popolnoma pravilno, da se govori o tem, da je slovenska pomlad tudi v tem času za Slovenijo upanje, s tem, da je treba to slovensko pomlad bolj kot v političnem smislu razumeti v smislu vrednot. Seveda pa so vrednote tudi osnova vsake resne politike in tiste stranke, ki delajo in trdijo drugače, slej ko prej izginejo iz političnega prizorišča. Kljub temu, kar je bilo tukaj rečeno in vse, kar je bilo rečeno, je neka mešanica pozivov in programskih izhodišč. Tudi to drugo je zelo potrebno in dobrodošlo. Doslej Sloveniji še nikoli nismo imeli resne predvolilne kampanje, morda deloma leta 2004, ker bi dejansko prišlo do tekmovanja programa. Vedno je šlo za kaj drugega, za kulturni boj, za afere, ali pa za postranske teme, ki niso bile ključne. In zelo ti nasveti, da se temu treba izogniti, so zelo dobrodošli in hvalevredni in tudi dobronamerni. Še boljši bodo tisti na svete, ki jim povedali tako. Imamo zelo dobro izkušnjo iz leta 2008, ko je imela edina koalicija v zgodovini Slovenije, ali pa vsaj tri stranke te koalicije, vsaj za svojo, lahko to govorim, 100%. Zelo jasen program za Slovenijo za naslednje 4 leta. Imel smo ekipo, ki se je v praksi, po mojem mnenju, izkazala, tako pri vodenju slovenske izvršilne in zakonodajne oblasti, kot tudi pri vodenju Evropske unije v tisti prvi polovici leta 2008. Bili smo pripravljeni na soočenje programa, na tekmovanje in na to, da tudi kaj spremenimo in dodamo naš program, če bo nekdo ponudil kaj božga. Nobene te možnosti ni bilo. Jaz sem prišel v studio na Pop TV in na nacionalno televizijo, na soočenja prvih 3/4 časa je bilo namenjeno Patriji in zadnja četrtina stavke medicinskih sester, 20 medicinskih sester, ki so stavkale za plačnega sistema v javnem sektorju. Ko smo prišli do programskih zadev, je bilo časa, je čas potekl in je bilo soočenje končano. Zdaj tukaj, ne vem, kaj lahko človek lahko zapusti studio in izpade nedialoški, ali pa
celo dal tisto, da, da se boji te vprašanj, ali pa sodeluje v tem. Torej, nadaljevanje, če bom dodal še dobro na svet, kako se temu izogniti v prihodnje, bo to velika dodana vrednost tega današnjega omizja in pogovora. Ker pomladna stran nikoli ni forsirala v volilnem času kakšnega kulturnega boja ali peljala stvari stran od ključnih tem. Ker pa se ve, ne, kako je z medijskim prostorom v Sloveniji, se pa temu težko izogniti. Tisto, kar odloča pri ljudeh na volitvo, je tisto, kar vedo. Ne tisto, kar se dogaja. Zato tudi smo, kjer smo. In zato so tudi volilni rezultati takšni, kakor so. Bolj gre debata stran od programov in od realnih težav, ne, bolj prevladuje ta virtualna resničnost in bolj se da ljudi spelet v tako imenovane drugorazredne teme. To je enostavno in to. V času našega mandata, ko je bila gospodarska rast visoka, so meni praktično na vsakem zasedanju državnega zbora, kako se postavljajo vprašanje, poslanske vprašanja, kazali položnico in govorili o tem, kako se revščina v Sloveniji povečuje. Ne? Vedno lahko najdeš revne ljudi povsod, tudi v Luksemburgu. Čeprav vse tiste položnice nisem bile resnične, a vedno je to možno. In tudi meni so o tem poročali, o revščini. V času, ko so šle realne plače v 4 letih na vzgodu 24%, v času, ko je bila brezposobnost pol niže, kot je danes, v času, ko je Slovenija rasla še enkrat hitreje, kot je preče Evropske unije, in v času, ko je Slovenija pridobivala na vseh mednarodnih lestvicah po ekonomskih, pa tudi po demokratičnih kriterijih. Nič od tega pravzaprav ni prišlo med ljudi. Če danes gledate poročila na nacionalni televiziji, ko zaseda Evropski svet, je to prva tema. V času, ko je Slovenija vodila Evropski svet, je bila to 8. tema. V času, ko je Slovenija reševala težave, ki so imele druge evropske države, ko smo vodili Evropsko unijo, so o tem poročali vsi množični mediji v teh državah, v Sloveniji tega ni bilo. Danes slovenski mediji poročajo o tem, kako Poljska rešuje neke druge težave. Slovenija je mladina država, ki je vodila Evropsko unijo, ki je porabila za to manj denarja, kot ga je namenila. Naš proračun je bil 60 milijonov evrov, dobili smo jih 55 milijonov. Na tem projektu smo prišparali 5 milijonov, pa tudi če bi porabili 60 milijonov, smo še daleč rekordni glede na stare države, ki so predsedovali. Ko smo dali to poročilo ven, je bilo praktično popolnoma ignorirano. 5 milijonov ni bilo pomembno. Ko je sedanji predsednik vlade sam plačal 5 kavic, je bila to glavno tema polna. Hrano 500 evrov. Ko sem kot predsednik Evropskega sveta potoval približno vlado tekrat na tebi, druge evropske prestolnice z najetimi avioni ali izrednimi letalskimi linijami. Strošek vseh teh potovanj je bil 75 tisoč evrov. Sedem države je za eno leto Sarajevo porabo 80 tisoč. Potem se je nekaj pisalo, ampak niče ni dalo primerjale. Naše delegacije nikoli niso spale v kakšnih luksuznih hotelih, tako da je ta poziv, tudi kakšno dobro ta poziv, da je treba to delati drugače, da je hvale vredno, ampak se je že delalo drugače, vendar tega ni nišče opadilo. Da tega niso vedeli, vi niste pač tega vedeli. To se enostavno zamoči. Veliko je bilo dogodkov v Bruslju zelo pomembni. Ko nacionalna televizija ni imela snemalca, ali je ta zemljiv, ali pa se je kaseta pokvala. In tako naprej. Vse to se dogaja, ampak to pač ljudje ne vedo. Odloče na podaji tega, kar vedo je na podlagi nekih prepričan, ki jih ima okolica. In to se da v veliki meri zelo manipulirati. Leta 2007 smo naredili raziskavo, kjer je bilo tudi vprašanje, mislim, da se bo
kolega Makarović tega spomnil. Ali mislite, da je visoka gospodarska rast za vas nekaj pozitivnega ali nekaj negativnega? 30% ljudi je odgovorilo, da mislijo, da je to, da država dosega visoka gospodarska rast, nekaj slabega. To se je tako pisalo. Samo se je o pregrevanju gospodarstva, o tem, da se gre prehitro in tako dalje. Ni bilo pozitivnih besed za sicer pozitivno stanje po vseh objektivnih kriterijih in potem. Zaradi tega tudi danes, ko je ta rast zelo pičla, ne, ali pa v lanskem letu, ko je bila nizka, pa 2009, ko je bila rekordno nizka, oziroma v minusu, ljudje tega niso vedeli, ali je to slabo ali je dobro. Ne. Če je bila visoka slaba, pol je nizka najbolj dobro. Ne. Na žepih se pa to ni poznalo, ker se je Slovenija zadolževala. Trend zadolževanja Slovenije je rekord. Kot je rekel zadnji Žiga tu, na vsakega prebivalca države, na mesec, porabimo 100 evrov več kot zjare. 7 do 10 milijonov, odvisno od raznih dokapitalizacij, na dan na državo. Ta vlada ekonomije nikoli ni razumela oziroma zakopala. Niti se ni resno ukvarjala z njo. Če bi se bili vsi proračunski in javnofinančni dokumenti drugače, tudi ta famozna pokojninska reforma bi imela 30 milijonov evrov učinka v letošnjem letu. Toliko se zadolžimo v treh dneh. Nekakršna kratkoročna rešitev, to ne bi bila tudi, če ta zakon ne bi imel drugih napak. V začetku tega mandata je bilo sporočeno javnosti, kako prejšnja vlada ni naredila dovolj za to, da bi pripravila državo na krizo, da pa se nova vlada te situacije zaveda. Na podlagi tega zavedanja so upravili proračun za leto 2009, ki je bil sprejet, ker imamo dvoletne proračune že leto prej naše države, in so povečali porabo za 10%. V času, da ne bi se zavedali, da je kriza. Prihodki so propadli za 10%. Nastala je 20% luknja v proračunu in to se zdaj vleče vsako leto. Vse to bo treba odplačati. Zdaj smo pri uslišanju teh pozivov, ki smo jih prej slišali. To, da pride do nekega volilnega preobrata relativno kmalo in da je možno sestaviti neko vlado z neko trdno večino, pomeni, da ima Slovenija še vedno nekaj manevrskega prostora, tako pri javnem dolgu, kot pri nekaterih drugih makroekonomskih kazalcih in da morda po dveh letih vendarle za silo izplavamo iz te krize. Če to stane trajalo do konca mandata, 4 leta ne bo dovolj. In tudi ne neka normalna večina v državnem dolgu. Tako da prav veliko možnosti tukaj ni. Tudi ni nujno, da situacija, kakršna je, enostavno vodi do zmage strank slovenske pobladi. Deliti volilni kolač, dokaj niso prešteti volilni glasovi, je velika napaka. Volitve so končane, ko je dan zadnji glas in rezultat, ali pa zmagali poraz je na mizi, ko so vsi glasovi prešteti. Do takrat se lahko veliko stvari zgodi. Videli smo razne situacije v Evropi, so že slovili zmago, tako. Potem drugače, ker pa smo v Litve, lahko vplivajo tudi razni nepredvideni dogodki. In če naša konkurenca ne zna voditi ekonomije, je to dobro pri kakšnih drugih stvari. To se je pokazalo. Ne da se pa s propagando in ne da se z ustvarjanjem virtualne resničnosti in prodajanjem te virtualne resničnosti ustvarja dodano vrednost. To se pa ne da. Če bi se dalo, potem bi tudi socialistim bil že zdavni. Edini svetovni red in
bi vse cvetelo. V tem smislu ali pa, pa vsaj si verja, da je delo tako. To s neko prej pride čas plačila in čas oblačila. Vprašanje pa je, če je to že zdaj. Imamo podobne primere iz nedavne evropske zgodovine, kjer se je stvar potegnila, če bi bila slaba, tudi še v naslednji mandat. In se je potem dokončno zrušila, ampak to je, to je tiste države veliko stalo. Ampak nič ne pomaga, če se mi, ki smo tukaj, ali pa manjšina tega zaveda, odloča večina na volitev, večina tistih, ki volijo. Tisti, ki pa ne volijo, pa se strinjajo s tem. Takšnim, kakršno je, ali pa ki pride iz, iz te volitve. Mogoče bo stojni potreben še en mandat ali pa pol mandata za streznitev. In bomo šli iz 92% evropskega povprečja, kot smo bili leta 2008, ne na 87, kar smo zdaj, ampak morda nazaj na 79. Se to dejansko poznalo na plačku. Zadolževanje bo konec najkasneje za koncem tega mandata, če bo trajalo v redni rok. Slovenija bo dosegla 60% deleža javnega dolga v bruto domačem proizvodu in to je evropski limit. Italija na 120, ampak oni so šli čez limit, ko ga še ni bilo. Je bilo kasno, za nas pa ta pravila velja. In smo majhna ekonomija, kjer se stvari poznajo. Naš strokovni svet je pred njej predstavil program za področje razvoja financ in gospodarstva, kjer imamo tudi finančno projekcijo za naslednje 4 leta. Predvideno je drastično varčevanje in tudi nov zagon gospodarstva, ampak ob vseh teh pozitivnih trendih na obeh koncih smo še vedno rabili 4 leta, da samo ustavimo naraščanje javnega dolga. Zato, ker vsako leto prihaja več obresti za odplačevanje. Leta 2008 je bilo manj kot 200 milijonov v letnem proračunu, naslednje leta bomo blizu milijarde. 50% proračuna samo za obresti na najete dolgove. Ne za vračilo in zmanjšanje te dolgove. Če se situacija spreminja na finančnih trgih, potem so tudi te obresti večje. In če, če je država bolj zadolžena, če ima slabšo ekonomijo, in večjo nestabilnost, potem so tudi obresti na nove zadolžitve večje. To se bo vse, vse nekaj poznalo. Z tega vidika se tudi ne splača prevzemati naslednjega mandata v neki šibki večini. Recimo takšni, kot smo imeli v prejšnjem mandatu. Če to drug misli, da se splača in če bo tak rezultat, bo pač nekaj drug to delati. Kajti, po situaciji, kakršno je v medijskem prostoru, nobena takšna koalicija in vlada tega ne bi zdržala. Kakšen koli bo volilni rezultat, ta bo spremenil samo razmerje sil v parlamentu, pa vlade, vse ostalo pa bo ostalo isto. Slovenija ima še vedno enotnost oblasti. Tisti, ki mislijo, da je to možno popraviti samo na površini, ne, se je zelo moti. Bo čez 2 leti razočaran, bo pač virtualna resničnost prevlada. Celo, ko mi to govorimo, v državnem zboru poteka glasovanje. Vlada ima formalno samo še 33 člansko podporo, 20 članskim parlamentom. Ampak ideološka koalicija v državnem zboru deluje nemoteno naprej. Ima ravno toliko glasov kot leta 2008. In vsi zakoni, ki so pripravljeni na te podlage, recimo tužilski zakon, bodo šli gladko skozi. Ne se delati razvij, da pa se je kaj bistvenega spremenilo zaradi tega, ker je samo ta vrh izvršilne oblasti tako nesposoben. Da ne zna na nek način ustvarjati niti virtualne resničnosti, čeprav ima za to vse inštrumente v svojih rokah. Ni problem to, da, kot smo večkrat slišali od predsednika vlade, da razni lobi ne bi zadovoljni s tem, kar on dela. Da je on idealen predsednik vlade za vse te lobije, ki deluje v ozadju, ker imajo zelo veliko prostora in kritja in zaledje. To ni problem za te lobije zaradi tega, ker jim ne obeta, ne, da bodo to lahko počeli tudi na naslednjem mandatu. Ker od tega se pač
išče zamenjava in ta zamenjava je bistveno bolj verjetna in neka nova vlada in nek mađarski scenarij v zadnji polovici prejšnjega mandata tam je zelo verjeten tudi pri nas. In tudi ni res, da ta ideološka koalicija, ki obstaja in se vzpostavlja v tem mandatu, nima nobenega cilja in da je samo opozicija ali pa je sosebno nek združevalni faktor. Ima isti cilj, kot so ga imeli pred 10 let, to je biti na oblasti do vsako ceno, ne glede na to, kako pošta in narediti vse, zato da tudi, če bodo to oblast, če bodo to oblast ubili za kratek čas, čim prej pride nazaj. To je bil vedno edini cilj in ta cilj se je vedno v Sloveniji zelo drago plačeval. Realna alternativa temu je vse tisto, kar ste tudi vi zapisali na vabilu. Se pravi, združevanje sil preko političnih strank, ki delujejo ali pa ki se prepoznajo vrednota slovenske poglade. To je še vedno večinsko prepričanje slovenjiče. V 20-ih letih se ni spremenilo. Je pa bilo seveda zatirano in potisneno na vzgor. V teh vrednotah se prepozna tudi velik del mladih generacij, če seveda dobi to priložnost. In če sploh lahko kaj slišijo o tem, ker se to vedenje sistematično odteguje te mladi generacije v 20. obletnici nastanka samostojne slovenske države. Slej ko prej bo to opcija, ki bo seveda stvari postavila na svoje mesto. Vprašanje je preče, bo to jutro. Tukaj treba biti pač potrpežljiv. In ko prije do spremembe, mora biti ta res samodelna sprememba, bo samo podaljšala to stanje še za naslednjih 10 let in tega se treba